Čau, vsi dejanko tle in dobrodošli nazaj v Minecraft, danes imamo en poseben video. Iskali bomo Božička. Ker se je baje nekam skril. In no, jaz sem hotel poiskat Božično kapco, za si jo dat za ta video gor, ampak je nisem najdu, ne vem, če jo še imam, tako da. To je druga najboljša stvar, kaj sem jo najdu. Tako je. Postal sem... Sparkeln, božični demon, Krampus. Ok, mrš s tem. Drugače upam, da se imate fajn za praznike in tako naprej, kmalu bo novo leto. Mimo grede, Ghost Groze Limited Edition, konec tega leta. Torej, če z 4 dni gre ta stvar proč zavedno. Ali pa vsaj za dosti časa. Ful, tako, ful dosti časa. Kaj, če še nimaš, če ti Božiček teda ni prinesel, si pa zaželi za detka mraza, če bi res rad imel. Pač, ja, to zgleda sik, če me vprašaš. Na braskot.si bom dal link v opis. Pa še zdaj, kaj lih decembra je znižano za 10% vse na spletni trgovini, tako da zdaj je perfekten čas še, kar je ostalo. Ok, nazaj na Minecraft, gremo malo iskat Božička, to je baje parkour mapa. Tukaj piše, da so jo naredili v enem samem večeru in da naj uživamo v skakanju. Kaj smo že pred skakanju, skoči, stisnit like gumb, subscribe, zvončka. Ok, zdaj pa res. Vrni se sem, živ. Prav. Sklepam, da je treba najti Božička prej, ne? Zakaj tle čovan? Oh, verjetno zato, da preživimo fall damage, ne? To, ja, ne bi bil slab shout. Ok. Wee, boat clutch. Yeah. Lej to kukulska snežinka tukaj, pixel artana. Veš, ko pravijo, da nikoli ne obstajata dve enaki snežinki, prav popolnoma enaki. Kako to vejo? A so videli vse snežinke v obstoju? Ne, malo za pomislit. Ha, dobro, gremo ven s čovna. Verjetno boš, da ga poberemo, če se to da. Jeee. Ametist. Mislim, da ametisti kažejo pot, kam je treba iti. Ok, prvi skok že je porazno. Nemo se zares. Evo. No, že nekaj časa, odkar sem nazadnje igral kakšen parkour. Če, kde pa sam jaz nazadnje igral parkour? Tako pred 2-3 leti kakšno tako mapo, kaj je vključevala tudi parkour verjetno. Nisem njih najbolj znan po njem, ne? Ojoj, tukaj so lojtre. Ej, nice. Sovražen parkour z lojtrami. In ta je še po ledu. Čekaj malo, če failam, kaj, se lahko grem... A ja, se to je checkpoint, okej, never mind. Dobro, za zdaj ni tako grozno težek parkour, to drevo je zanimive oblike, zanimiva krošnja, skoraj kot da se oddizajnirali, ne? A vi tudi, kadar delate božično jelko doma, jo dizajnirate tako, da se da skakat po njej na čim bolj učinkovit način, hm? Ne? Jaz tudi ne. Dobro, zgleda, da je treba iti na ta griček. Je, kako elegantno, bum bum, bum bum. Bum, kam je zdaj treba? No, glede na to, da niso še izumili dvojnega skoka v tej igrci, sklepam, da sem. To je bilo malo risky. Dobro, še dobro, da je to checkpoint, shrekpoint, gagpoint. A se to že rekel tako v dveh videih nazaj nekaj tazga? Se moram zmisliti kakšnih novih for. Ok, pa to oranžno neki. A je to strelovod? A ne, to je... to je smučarska una, kako se reče? Gondola? A se gondola reče tej stvari? Če je to smučišče, pol ne vem, kaj so delili. Z njim neke grozne ovire so tukaj iz ledu in snega. In ne morejo okriviti vremena za to. Ni šans, da je to vreme naredilo. Mimo, grede, povejte me v komentarjih, a pri vas je kaj snega kjerkoli? Kolikor slišim, ga ni skoraj nikjer. Božič ni lih bel letos. A je treba iti na ta frog light. Ali kot im jaz red rečem frog light. Iz legalnih razlogov moram razjasniti, da je to bil hec, šala, vic. Delanje norca, britje, norči, oslarije, kozlarije. Preden mene kakšna pravopisna komisija da v zapor. Evo nas. Ja, še dobro, da to snemam v času Božiča, ker imajo skrinje lepo teksturo tukaj. Dobimo še več čovnov. Ja, sure. Če kaj mi se treba, bo treba po gondoli iti. A ne, evo, tukaj. Zakaj imam zdaj 4 čovne, moja kolekcija rase. Jih zbiram, kot da so pokemoni. Je tukaj treba? Ne vem, če je treba tukaj, mogoče v to smer. Sklepam na tukaj, ko so vsi te frog lighti. Treba je nekako tukaj zavit v skoku. Ne. Ok, kaj če samo dam čovni in... ne morem. Kje ga lahko plesam? Samo na led? Ali pa na sneg? Na sneg deluje? Halo? Tako?
A ne, prevelik hitbox ima, ali ne vem. Bi pomagalo, če bi tudi bil dejansko dober v parkoru, ne? Ne vem. Bi pomagalo, če bi tudi bil dejansko dober v parkoru, ne? Ha, evo, zdaj rad, v prvo! Rožle, prosim, odreži neuspele poskuse, ne boš tega naredil, je tako, ja se mi je zdelo, da ne. O, poglej, poglej, cela božična vas. A odko se naredi medenjak v Minecraftu? Tisto, kar sem jaz naredil v Build Battle video znal kot tam tisto, je bilo ko nekaj zdočne more v primerjavi s tem cukrčkom. Well, vsak dan se kaj novega naučiš. Ali pa kaj novega pozabiš. Ja, to bo eden mojih videov vseh časov. Iskreno. Sem samo rekel, bilo bi fajn, da še kaj decembra dam ven, pa tako v božičnem duhu. Pa sem žal snemal nek random parkour map, jaz niti nisem tako dobro v parkouru, kaj jaz delam? Vesele praznike. Jaz sem zdaj tukaj na robu sveta. A je prav, da sem tukaj? Ali bi mogel... Oh, tam se vidi nek redstone. Halo? Command bloki? A to se skriva, če priplezeš na vrh Triglava, eh? Vidiš redstone za Matrixom, eh? To je, res je, res živimo v simulaciji. A, okej, sem je treba. Dobrodošli nazaj doma. Če, a je to to? Ne, no, hold up. Probimo ne past nazaj na začetek, okej? To bi bilo embarrassing. Dobro. Ojoj, že vem, ko bom na tako eni od ta zadnjih padu dolje, bo treba vse od začetka iti. Okej. Čakaj. Tja, ni šans, da pridem. Ali... aha, ne zgleda je tja. Okej, tja je treba. Lako bi tudi trapdoore, če ne odprl, ne? Bi si naredil malo lažje v to stvar. Ampak ne, sem mogel biti poseben. Počutim se kot oni kozorog, ki more gor po skoraj na opičnem klifu hoditi. Pa živi na takem, kako... Ej, sila narave, ej, neverjetna stvar, kako se lahko razvijajo take živali. Ej, treba... Hopsen sem dol? Če ne sem v škripcih. Sem jaz kar nekam zašel. Čakaj, samo malo, ta je neka les tu. Jaz zdaj sem se prostovoljno mimo grede sabotiral, ampak tuk... Ow. Ne, čekaj, ne, se lahko prijem gor. O, ne, tam je les. Čekaj, malo sem zmeden. Aha, kaj je tukaj več možnih poti, ali zdaj delam kak sidequest? What? Ne, če tle sem... Wait. Sem malo zmeden. Nih malček sem zmeden. In tam sploh še nisem bil. A sem odkril neko bližnico mogoče. Tak? Ja, tak. Marš sem pameten, ne? Welcome back home. Oh, čekaj, tle je bil skriven prehod ves čas. To je zvenelo ko umirajoč božiček. Upam, da je vse v redu z njim. Ne vem, zakaj so dali tako borderline jumpscare na konc te mape. Kaj je to? Snemam 13 minut. To bo tako 3-minuten video. To bi skoraj za short format. Ha? Ne. Veš kaj, da mi čo... Halo? Čovn? Evo. Veš kaj, jaz te ja ne bom sprejel. Jaz grem pogledat, kaj so one smreke in to. Kaj ni šans, da sem to naredil pravilno. Čekaj malo, a je to isto kot prej? Ne, zdaj sem pa re... Wait. Ne, to ostaja isto? Ja, ne. Tukaj sem šel prej tako... Ja. Ali sem prišel za ta druge strani? Ne, po teh drevih tukaj zagotovo nisem skakal, da pa gremo še to, zakaj pa ne. Dajmo začeti tukaj, naj bo. Ja, zdaj se kažejo tiste razpoke, dokazi, da je to res bilo narejeno v enem večeru. Ker zgleda lepo, ampak zgleda, da tudi ni bilo test provano dovolj. Ali pa so hoteli, da lahko greš na več različnih načinov, ne vem. O, ta je zafrknjena. Ne vem, kaj je bil ta zvok. To je bolj kot nek tak poligon za vadit parkour, se mi zdi. Ni nujno nek celoten koncept dokončan. O, to zdaj mi je oporo ratalo med tem, ko sem govoril. Samo ne smem biti preveč skoncentriran. Wow, okej. Kam zdaj? Tja? Pa gremo tja. Aha, tukaj okoli.
takole in takole. Big brain time. Zoom. Bam. Žbingalongel. Skoraj sem padel dole. Auč. Auč. Okej. Okay. Zakaj imam toliko close callov na tako trivialno lahkih predelih, pol ostale sem pa kot Tarzan. Čekaj malo, zdaj lahko grem čez ta mostič. Ok, point, da sem preskakljal sem, če bi lahko prišel peš. Je to, najdu sem darilo. A sedaj je noter ali? Opa. Dobar dan. Imamo samostrel in rakete pa spektraler z nekega razloga. In kako je sprejem ven? Kaj je to spodi? Verjetno je treba zadeti tisto tarčo. Ok, nas bo izstrelilo, ali kaj? No, če to ne uspe, bo malo embarrassing. Zakaj ta muzika? Kaj je to? A ne, to je zunga what mima? Pravzaprav to, čakaj malo. Ja, to zna biti zato, ker imam jaz ta what meme. Mislim, da to ni bilo mišljeno, da se predvaja ta zvok. Upsi! No ja, kakorkoli že, dejmo skočiti ven sle. Jej, uhu, kam zdaj? Gor po darilu, ali? Ali to bil samo s... čakaj malo, ne, to pa ni bil samo... side quest, ali kaj, če hold up. Traj, tukaj zgor, Veš, včasih hočem reči tako tri reči hkrati in pol rečem nekaj, kaj ni niti beseda in pol preklopim jezik. Pravi božični čudež, kaj je tisto tam? O moj bog, imamo wandering traderja. Je dober dan, gospod, si mi prišel sesalce prodajat ali kakšne knjige lepe? Ne vem, kaj iščeš tukaj, jaz keša nimam za ti plačat. Imam samo... tukaj, evo. Imamo en par ognjemetov. Jej! Čekaj, kaj sem ste... wait, kaj? Hold up! Ne, čekaj, jaz moram sklopiti ta resource pack. Ja, že vidim, kaj je fora tukaj, že vidim. Tale samostrel je v resnici grappling hook, tako ko ima, se veste, Batman, naprimer. To je ratalo kar naenkrat dosti bolj zabavno. In definitivno ne bi smel imeti tiste resource packa vklopljenega, zato kaj zdaj dela normalne zvoke. To je tako zabavno, bro, grappling hook. Pa snežite začelo, tako da upam, da ni zdaj to uničilo bitrate-a videa. Upam, da ne zdaj zgleda ko jajc. To je tako zabavno, jaz sem kot Spider-Man, man. Boj. Mislim, da je to dejanski legitimen način za prit nazaj do začetka in sem prej po nesreči odkril shortcut bližnico, ne. Najdel sem božička, let's go! Kje si mi, stari? Pazi, da ne stopiš na to, to boš to direktno skozi nogo. Pa kaj delaš tukaj? Si ko jeti v jami. Tukaj sem, da te rešim nekako, ne vem kako. Mogoče je pa tukaj prostovoljno. Mogoče je to njegov počitniški dom. Za ostalih 364 dni na leto, kaj nič ne dela. Sem bil pod vtisom, da preostanek leta samo tako spi, ne? Ker je tak zaspane. Razen tisti en dan, ko hodi okoli pa raznaša darila, ampak... Ne, očitno ima rad jamarstvo. Rad raziskuje jame. Je igral The Forest, pa mu je bilo všeč. Če smo prišli s tam, pol... tja, treba iti, velika tarča. Jej, to je vedno tako cool, men. Hork? And now? Tja gor? Čekaj, tle so neke špice, a je to... Ne, to se ne da parkurati tle gor. To dejansko bi lahko bilo naravno ustvarjeno, pa bomo rekli, da so ledeni kapniki. Tukaj nas pa še ni bilo, to je vam božična jelkica. Yes. Zelo zanimivo. Pa božična vas. Wow. A sem dubu, kej? Eto, stovček, nov gamerski stov sem dubil, tokrat lesen. Ergonomsko, pa še dve klopce za med v dnevni sobi.
Lepo leseno iz, kaj, z mahagonije, nek drag les, kaj tazga. Ja, vem, da je tisto smrek in les, ampak dajmo vklopiti malo domišljije, lepo prosim. Stisni like, če imaš veliko domišljijo. Pa če si še vedno tukaj v video, če nisi že dol kliknul, napiši nekaj, ne vem, napiši. Napiši v komentarje pole, moja nogavica je polna. Ker božičkova nogavica, okej. Okay. Ole to, imamo scaffolding. So ga pozabili uničiti, ko so nehali graditi? Ne! Dejansko mislim, da je to del gameplaya dizajniran. Tako da vse okej. Okay. Ole, po sladkarija bomo skakali. Bomo imeli malo sladke podplatke. Wow, bars. Čekaj, ali to gremo nazaj po strehah, kaj je zdi tu? A ja, se res, tam sem skočil dol smreke, pa ne bi smel ba je. Anyway, nazaj smo lepo na konju. Ali no, na pravi poti, na konju lih ne. Še. O, o, še več scaffoldinga. Zanimivo, zanimivo. Kaj je to? O, to je odskočna deska v prepad do smrti. Ali tukaj je za bungee jumping mogoče. Karkoli že, imamo skrinjo. Elitra. O, nisem hotel tega zapret. Imamo elitro, nice. Aha, že vidim, tja je treba prstat. A se da vreme izklopiti. Dobro, imamo učite, vse je dobro. Vse je lepo, ko sneži, ne, ma rajš imam tako jasno vreme, da ne bo popolnoma uničena kvaliteta. Na YouTube kompresiji, zato kaj, ja, pač prijatko. Čekaj, ne misli nehat padat? Wow, okej, okay, toliko o tem. Anyway, gremo z elitro elegantno jadrat po zraku. Upam, da ne pojemo kakšnega žuška. To je vedno uno, tako, sprašujo ljudje, kaj bi ti imel kot super moč najrajši, ne, pa dosti ljudi reče, jaz bi rad znal letet, ne. Tako, če pomisliš, ti če bi letel na tako ful visokih višinah, ne, prvo ko prvo, bilo bi ful mraz. In drugo ko drugo, veš koliko žuželke po zraku bi se ti zaletavali v obraz pa šle v usta in... Predstavljaj si, kako je, kak greš kolesarit, ne, kar naprej ti žuželke v obraz, sploh če greš poleti, ne. No, kaj je bilo šele, če bi letel po zraku zgori 100 km na uro. To bi bilo grozno, nočna mora. Rabo med čez cel obraz zaščitno steklo ali nekaj. No, rent na stran, prišel sem do konca tega, kaj kam pa zdaj? A je sploh bilo mišljeno, da grem sem. Kje so moji ametisti, kje so? Ko si v dvobih, poglej, kje so ametisti. No ja, mislim, tle so froglajti. A je bilo sploh daj mišljeno, da priješ do vrha teh gor in vidiš svoj tisti redstvo? Se ne bi mislil, ne? Kaj pa, če se poskušam web slingat, če bi lahko dejansko zadev, pa upalu pole elitro. Ok, zakaj ne moram zadeti tarče, no? A je predaleč? Ali imam samo skill issue? Probamo od malo bolj blizu. Rekl sem, probamo od malo bolj blizu. Naciljamo. Ker se je preprosto nehala delovati ta stvar, ali... Oh! Kaj je bilo zdaj to, bre? V 45 gre rado. V 46 gre rado. O ja, dejansko. Zakaj mi ni upalo elitre? Hrmf, neki so zagodli, mogoče, zato da tega ne bi mogel zlorabljati, presneta reč. Jaz gremo spet po tej lestvi, leto, leko sem dober, wow. Leto, v prvo. Dejansko, damn. Mogoče moramo iti do unga mednjaka. Ja, dejmo tako. To 100% ne bilo tako mišljeno, ma še lahko, zakaj pa ne? Opa, yes, elitra je tako fajn, ne. Okej, okay, zaprte oči, definitivno se ne bom zdaj dal v creative mode, okej. Okay. Pa šel tako ful visoko, ne? Pa se dal nazaj v adventure mode. In bum. O. Oh. Neka božična sila, čudež, me je izstrelil visoko v zrak. Aha, se bomo tako zmenili, yes. In poglej. Pristal sem v... maketi za božično vas. Oh, že vidim, kaj so naredili. To so tukaj zgradili in pole z World Editom prekopirali tja note, resete. Ja, mislim, da bo tako nekaj na tem, ne? Ja. O, impostor božiček. O! Ova, padl sem dol. Upsi. O, čekaj, se imam rakete. A ja, za elitro so bile. Dejansko ni bilo treba iti v creative mode. Sem popolno pozval, da imam rakete. No, zdaj pa res se lahko vrnemo semle. Jej. Uspelo nam je, totalno legitimno. Ali pa veš kaj, ne, da gremo zaključiti v stilu skupaj z božičkom v tisto jamo. Kje že je bila? Evo ga, tukaj je, evo. Dobro, se je on dal night vision, da ga bom lepše videl. Ja, le to, le kjera neverjetna brada, ej. No to bo to za ta video, če ste uželi, stisnite like in
In ja, ne se naročite, če še niste. Jaz sem tukaj z Božičkom ostal in planiral darila za naslednje leto. Če ne pa ja, gost groze, samo še par dni je na zalogi, pol pa gre za vedno, ali pa vsaj za ful dosti časa. Pa tudi nasploh so na ves mrč popusti, 10% do konca tega leta še. Kar je še, no, par dni. Kaj, hitro. Ja, se vedmo, lepo se vedno solato pojete. Ja, srečno novo leto. Čeprav, ja, verjetno bo še kak video. Adios!